V Otroški svet 2021 vabijo med 5. in 30. julijem. Naše delavnice potekajo že 18. leto zapored, tako kot vsako leto v mesecu juliju. Imamo ustvarjalni počitniški program za vse otroke. Imamo vsak delovnik med 10. in 12. uro. Otroci ustvarjajo in se družijo v parku Rastoče knjige pri knjižnici Mirana Jarca. Naši posnetki pa so z prve delavnice, ki je zaradi slabšega vremena potekala v atriju knjižnice. Meni tako julij hitre mine, pa v bistvu se mi zdi, da lažje potem najdem ideje za druge ustvarjalne izdelke pač pri šoli, pa mi je lažje potem, s tem si krajšan čas, pa zabavno mi je. Tudi v večini tako starši reče, ne pridemo, zato ne bom bile tok na televiziji. Potem. Na telefonih? Pa ne, pa na telefonih. Namesto tega otroci vsak dan naredijo drugačen izdelek in tako čas preživljajo v družbi vrstnikov. Že več let prihajata tudi dvojčka Jakob in Miha. Ustvarjam zdaj, ker mi je zelo všeč, pa zabavno je. Prišel sem pa pred 5 leti, ko je mami prinesel neko vstopnico, pa sem skr tako, ko sem hotel, me je zanimalo veliko stvari, pa kako se kaj izdela pa to. Vedno prideva sem tako, rada si pomagava, pa rada so skupaj v skupini, ker se dobro razumeva. Zagotovo bi otroški svet težko izvedli brez pomoči tako zaposlenih kot prostovoljcev. Mnogi od njih skušajo otroke naučiti različnih tehnik ustvarjanja. In probamo tudi ponuditi čim bolj pisan material in nekako probamo čim bolj recikliran, da res se zavedajo, da se od malenkosti tudi lahko naredijo ogromne kreativne stvari. Nikoli to ni samo ustvarjalnost. To vedno, ko otroci pridejo, še so zraven pogovori, še so zraven zgodbe in še so zraven ideja. Ne? In tu je super, da otrok tudi dobi sam navdušenje in idejo, da tudi druge stvari sam lahko počne. Ne? V minulih letih so sicer zabeležili tudi čez 100 otrok na posamični delavnici. Zaradi znanih razmer pa so tako lani kot letos obisk omejili na 50 udeležencev.